Radovljica je srce dežele, pokrajine med Jelovico in Karavankami, ki navdušuje sončno lego, zaščitenim mestnim jedrom, grajskim parkom in srednjeveškim obzidjem. Sodobni nomadi lahko obiščejo Čebelarski muzej, mestni muzej, Šivčevo hišo, muzej lectrstva ali obnovljeno radovljiško graščino s prekrasno baročno dvorano. V prostorih turizma Radovljica vas bodo radi usmerili po poteh tega Linhartovega mesta ali predstavili program Mednarodnega festivala Radovljica, ki vsako leto gosti svetovno priznane izvajalce na izbirnih zgodovinskih glasbilih s koncerti v graščini in cerkvi svetega Petra. Za popotnike je dobro poskrbljeno. Se lahko izbirajo med penzionom Kovač, Lelučaj od mestnega jedra, udobjem v srednjeveškem slogu v penzionu in gostilni Lectar, kjer domuje tudi Lectarski muzej, sport hotelom Manca s pogledom na Julijske Alpe in Karavanke, gostilno in prenočišči Kunstel z okusnimi domačimi jedmi ali gostilno in restauracijo Avsenik v Begunjah, ki je znana tudi po narodno-zabavnih večerih. Alpski letalski center Lesce ponuja panoramske lete in skoke s padalom. Če pa boste ostali na tleh, si privoščite degustacijo v gostinstvu in trgovini Sodček.